Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo. Naš današnji gost je gospod Janez Janša. Z njim bomo spregledali o različnih knjigah, mednarodnem dogajanju, seveda pa se bomo dotaknili tudi dogajanja v Sloveniji. Začetek pa si oglejmo kratek prispevek o našem današnjem gostu. Janez Janša se je rodil leta 1958. Politično aktiven je bil že v 80-ih letih prejšnjega stoletja. Širši slovenski in jugoslovanski javnosti je postal znan v času afere JBTZ. Takratna slovenska komunistična oblast pod vodstvom Milana Kučana je namreč dopustila, da so četverici Janša, Borštner, Tasič in Zavrl sodili v srbščini na vojaškem sodišču tako imenovane Jugoslovanske ljudske armade v Ljubljani. Posledično je prišlo do velikih protestov in slovenske pomladi. V začetku leta 1989. Je Janša postal podpredsednik Slovenske demokratične zveze. V prvi slovenski demokratični, Demosovi vladi je bil minister za obrambo, nato pa tudi v letih 1992 do 1994 in leta 2000. Skupaj z Igorjem Bavčarjem je uspešno vodil slovenske oborožene sile proti agresorski jugoslovanski armadi leta 1991. Leta 1993 je postal predsednik Socialdemokratske stranke Slovenije, ki se je 10 let kasneje preimenovala v Slovensko demokratsko stranko. Z njo je leta 2004 zmagal na volitvah. V letih 2004 do 2008 je bil prvič predsednik slovenske vlade. V prvi polovici leta 2008, ko je Slovenija predsedovala Evropski uniji, je vodil Evropski svet in svet Evropske unije. Leta 2012 je postal še v drugo predsednik vlade. Na državnozborskih volitvah leta 2018 je svojo SDS ponovno zmagal. Od marca 2020 do konca maja 2022 je bil še v tretje predsednik vlade. V drugi polovici leta 2021 je bil tudi predsednik Sveta Evropske unije. Na zadnjih državnozborskih volitvah je svojo stranko osvojil drugo mesto. Je poslanec Državnega zbora Republike Slovenije z najdaljšim stažem. Že dobra 40 letja je publicistično zelo dejaven. Je avtor, soavtor ali pobudnik številnih knjig in zbornikov. Gospod Janša, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo. Ja, lepo zdrav, hvala za povabilo. Če najprej začneva pogovor o knjigah, ki so šle pri naši založbi na obzorje v zadnjem času. In se najprej dotakneva knjige Forum Sao Paulo in kulturna vojna venezuelskega politika, disidenta Alejandra Peña Excluze, za katero ste lani jeseni napisali analitičen predgovor. Zakaj se vam je zdela ta knjiga vredna, pomembna, da bi šla tudi v slovenščini? Domnevam, da tudi zato, ker imamo sedaj na oblasti nekako vlado, ki zagovarja stališča stran poti tega kulturnega marksizma, o katerem avtor piše. Ja, zaradi tega ne, predvsem pa zato, ker ta kulturni marksizem, ne, to je pojem, ki ga ljudje že samega po sebi ne razumejo dost, ne, skriva svoje prave namene tako kot kača noge. V samem bistvu tega kulturnega marksizma je, da deluje skozi institucije kot nekaj, kar ni, ne. Predstavlja se kot nekaj novega, modernega, naprednega, korak s časom in tako naprej. V bistvu pa uveljavlja nek program ustanovitelja italijanske komunistične stranke Antonija Gramscija izpred več kot 100 let. In tem programu je v bistvu razgraditi, po domače rečeno uničiti, vrednotne temelje zahodne civilizacije. Ti vrednotni temelji so družina, narod, vera, zasebna lastnina in zasebno šolstvo. In ko je pač ustanovitelj italijanske komunistične partije po obisku Sovjetske zveze videl, da z terorjem, tako kot so to naredili bolševiki v Rusiji, v zahodni Evropi, tega ne bo možno narediti, zato ker bodo ljudje in institucije te vrednote branil, je pač razmišljal, kako bi pa vendarle naredil socializem in komunizem tudi v zahodni Evropi in je izdelal to strategijo kulturnega marksizma, ki se nakratko rečeno glasi,
najprej diskreditacija, potem pa likvidacija. To so znane besede gospoda Kučana. Iz časov, ko še najbolj nismo niti dobro vedli, kaj kulturni marksizem je. In on je zelo konkretno napisal, zato da uničimo, razgradimo postopno te vrednotne temelje zahodne civilizacije in te osnovne stebre, je treba zasesti institucije, ki kreirajo zavest, ki ustvarjajo mnenje v ljudeh. To so pa seveda kulturne institucije, založbe, predvsem pa šolstvo. Preko tega je pač treba dopovedati predvsem mladi generaciji, da je družina nekaj slabega, da je narod nekaj slabega, da zasebna lastnina, to zgolj pač za izkoriščanje ljudi, vera opi za ljudstvo. In ko se to potem diskreditira, potem to lažje odstraniš. Ni potrebno več uporabiti takšne količine nasilja, kot so to naredili v Rusiji. No in seveda to se je na Zahodu poskušalo preko frankfurtske šole in pač ostalih jeder tega kulturnega marksizma dokaj neuspešno uveljavljati v času hladne vojne. Takrat je bila tam Sovjetska zveza z jedrskim orožjem in je bil komunizem vidna nevarnost, vidna grozeča nevarnost. Je bilo malo težje. Po padcu Berlinskega zidu, po razpadu Sovjetske zveze, ko je še obstajala, kot zdaj vidimo, še močnejša komunistična država, kot je Kitajska, ampak recimo v zadnjih 10 letih je bilo to malo ob strani, pa neke eksotične podružnice, kot je Severna Koreja, Kuba, nekatere afriške države. No, ko je Sovjetska zveza razpadla, so se zagovorniki ne samo kulturnega marksizma, ampak tudi klasičnega marksizma, kot je bil na Kubi, dobili skupaj in razglabljali, kaj zdaj storiti. In so potem v Sao Paulo ustanovili ta forum, kjer so na tistem prvem sestanku, ustanovitelj je bil pa Fidel Castro, diktator Kube, in Lula da Silva, ki je zdaj spet predsednik Brazilije, ona da sta bila glavna ustanovitelja. Tam so nekako pogruntali, da zdaj, ko ni več Sovjetske zveze, ki bi dajala denar po orožje za nasilno revolucijo v Latinski Ameriki, je pač treba iti na koncept Gramscija. Zasesti institucije, tako ali drugače okupirati tako imenovano civilno družbo, priti na oblast in potem to oblast držati za vsako ceno. No in o metodah tega kulturnega marksizma v Latinski Ameriki, ki pa so dosti enake, delno različne, ampak veliko mere enake tudi v Severni Ameriki, v Evropi in tako naprej, govori ta knjiga. Zelo natančno, kaj ti Alejandro Penax-Luza je na lastni koži občutil te diktature, tako v Venezueli kot v Kolumbiji. Ni nek znanstvenik, ki bi prepisal o drugih, ampak piše tudi iz lastnih izkušenj. Druga knjiga, ki smo jo izdali, ravno tako avtore Penax-Luze, so Volilne prevare foruma Sao Paulo. Knjiga nedvomno nazorno predstavlja te volilne prevare v Latinske Amerike, hkrati pa tudi nekako je uporabna s svojimi spoznanji na sveti tudi za slovenski prostor. Ja, kulturni marksizem se nič ne razlikuje od klasičnega marksizma, oziroma komunizma v točki, ki pravi, ko enkrat dosežeš oblast, je treba obdržati za vsako ceno. In tukaj seveda, kot vidimo, trenutno mislim, da v 11 državah Latinske Amerike, skupaj imajo več prebivalstva kot Evropa, to delajo s kombinacijo nasilja, v Venezueli, v Kolumbiji, še v marsikateri drugi državi in volilnih prevar. In tej knjigi avtor opisuje te metode goljufanja na volitvah z nekaterimi primeri, ki so, bom rekel, dokazani in zelo nazorni. Recimo v Venezueli so umetno naredili
mislim, da 3 milijone voljivcev. Ja, volilni mnik so povečali. ki jih prej nikjer ni bilo. Potem preko goljufanja z elektronskimi napravami, bodi si za elektronske volitve, bodi si za elektronsko štetje glasovnic. In firma, ki je to naredila za Venezuelo, ne, s pomočjo Kubance je potem to prodajala, te naprave, tudi v Severni Ameriki, recimo, v Združenih državah. Še zdaj so tam polemike glede tega elektronskega beleženja volitev. Nektere tako imenovane softverske, ne, programske rešitve so ponujali tudi drugod po svetu, tudi po Evropi. Tako da, zdaj, ko to knjigo prebereš, ne, se vprašaš, da je pa naš program, ki računa mandate v Sloveniji naredil. Kdo ga nadzoruje, kdo ga vzdržuje. Hvala Bogu, v Sloveniji ne volimo elektronsko, se pravi, je možno vseeno izvajati nadzor, ne, preko članov v volilnih odborih in komisijah in preko nadzornikov na volitvah po času glasovanja. Štejemo ročno, fizično, ne z napravami, ki berejo glasovnice. Ja, v bistvu analogno. Se pravi, tukaj je nadzor možen. Problem pa nastane potem, ko se to vnaša, ne, v računalnik, ko iz fizične oblike podatki pridejo v digitalno. Tukaj je ponekod že težji nadzor, ne, ker je to, ne, v 88 volilnih okrajih naenkrat in tako naprej. Težave so pri predčasnem glasovanju, ki je zelo pomembno zdaj, ko 100 tisoč ljudi voli, predvsem z nadzorom nad glasovnicami. Ampak glavno okno priložnosti za tiste, ki želijo ponavljati metode volilnih prevar Foruma Sao Paulo, pa je pol tisto računanje mandatov pri manjših strankah, pa števila glasov pri tistih strankah in listah, ki ne pridejo v državni zbor. Tistega nihče ne nadzoruje, ker nima svojih članov v volilnih odborih, nimajo zastopnikov, če se nekomu, ki tak ni prišel v parlament, nekje vzame 1000 glasov, ne, ali pa na vsakem volišču en glas, ne, imamo nekaj 1000 volišč, ko to se šteješ, lahko se iz tega naredi količina glasov, ki neko stranko, ki je bila malo pod pragom, ne, spraviš v parlament, neko stranko, ki je pa malo nad pragom, pa lahko spraviš iz parlamenta. Tukaj je v bistvu za las Levice, recimo, prišla pri nas notri. Ja, pa Desus časih, pa Stranka mladih, pa še kdo, pa Slovenska ljudska stranka, mislim, da trikrat ni prišla, tudi ne za veliko glasov, pa enkrat Nova Slovenija, za malo, ne. Tako da, tukaj smo mi doslej parkrat zahtevali, da imamo tudi paralelno računanje mandatov, se pravi, še na enem računalniškem sistemu, pa so nas proglasili za, ne vem, zagovornike teorije zarot. Neštetokrat smo dali predloge, kako nadzorovati predčasne volitve, ker zdaj tako, recimo, najbolj tak odprt primer so predčasne volitve v Ljubljani. 17 volilnih okrajev se glasuje na gospodarskem razstavišču. In glasuje se v torek, sredo in četrtek. In glasovnice se šteje šele v nedeljo. Mi so te glasovnice 5 noči nekje zaklenjene, varuje jih neka privatna varnostna služba, verjetno mestne občine Ljubljana, Zorana Jankoviča ali kogarkoli, pač Vučko najame. In tukaj ni v slabo zapečatenih kartonskih škatlah, ne. Tukaj ni nobenega nadzora. Absolutno pač ni možno trditi, da se goljufa, absolutno pa ni možno trditi, da je to waterproof, se pravi, da se tukaj ne da nič goljufati. In če to knjigo prebereš, absolutno se sprožajo vprašanja, zakaj se te glasovnic sproti ne prešteje. Ne, vsak dan napiše zapisnik in se potem v nedeljo to enostavno se šteje. Ni treba, da se to objavlja, ker pravi bi to vplivalo na ne vem na kaj. Ne.
na volilne trende, itak ni volilnega molka tiste tri dni. Skratka, moral bi vsak dan predčasnega glasovanja glasove preštet, napisati zapisnik, objavi se pa to v nedeljo. Ampak proti temu se upirajo z vsemi štirimi. Mislim, da je dvakrat državna volilna komisija formalno glasovala o tem predlogu in smo za ta predlog dobili enega, en glas ali dva. Kar je škandalozno. Ker Levica absolutno obvladuje državno volilno komisijo z praktično dvotretinsko večino od samega začetka. Tretja knjiga, ki smo izdali pri naši založbi na obzore, je tudi Nesvoboda tiska. Če sta prvi dve bili bolj vezani na Latinsko Ameriko, je ta vezana na Severno Ameriko. Nekako, to je avtorja Marka Levina, ki v bistvu nekako razkriva medijske manipulacije tudi v Združenih državah Amerike. V bistvu piše o razvoju medijev v Združenih državah Amerike in v bistvu nekako nas pripelje do spoznanja, da tudi v Ameriki danes ni več vse tako idealno, kot se nam je nekoč zdelo, tudi recimo na medijskem področju. Ja, v Ameriki že dolgo časa ni vse idealno. Ne? Zdaj, ko, včasih, ko smo mi živeli v komunizmu, je seveda vse to, kar je bilo tam narobe, bilo manj pomembno, ker pač ne je za tiste naše razmere dejansko bil to raj, ne? Tako ekonomskem, kot v političnem smislu ali pa v smislu osebne svobode človekovih pravic in tako naprej. Zdaj je to drugače. Ampak na prejšnjo temo sem še en stavek. No? Zdaj, ko smo pač prebrali to knjigo Volilne prevare, Foruma Sao Paulo, ker se opisuje, ne, na kak način se te volilne prevare delajo s ponarejanjem anket, z spreminjanjem volilne zakonodaje, tako da odgovarja potem pač marksistom, ne, ko pride na oblast. Mimo grede, ravno zdaj v Sloveniji poteka postopek za spremembo ustave, kjer bi se ukinili volilni okraji. Če se ukinejo volilni okraji in se uvede enak sistem kot ga imamo za evropske volitve, ker je pač cela država ena volilna enota, kar je prav, ker pošljemo predstavnike države v Evropski parlament. V primeru nacionalnih volitev pa to ni ista stvar. Ne? Demokratična država zagotovi, da imajo volivci v različnih delih države enako možnost zastopstva v parlamentu, no, tukaj in to tudi našem volilnem sistemu, ki ni najboljši, ki je slab, volilni okraji vseeno zagotavljajo, da večina slovenskih krajev, občin ima svojega predstavnika v slovenskem parlamentu. Če se pa ukinejo volilni okraji, to seveda pomeni, da se bodo in seveda preferenčni glas, to bo v 3-4 mandatih pripeljalo do tega, da iz podeželja ne bo nikogar več v državnem zboru. Bodo samo še iz Ljubljane in iz regionalnih centrov, ker bo vsaka stranka tako drugače na listo dala prvič v njenem interesu, ne, da so na listi ljudje, ki so znani, ne, večjemu številu volivcev. In to so ljudje iz večjih krajev, avtomatsko. Lahko je nek župan manjega kraja še tako priljubljen tam, recimo v Solčavi, ne, v Celino dobil nobenega glasu. Ne. Po drugi strani pa nekdo iz Celja ali pa nekdo iz Ljubljane, ne, bo avtomatsko imel bistveno večjo prednost pri nabiranju preferenčnih glasov, ne glede na to na listi, katere stranke bo kandidiral. Tukaj si Levica, ki je tradicionalno močnejša v urbanih središčih, s to spremembo volilnega sistema še dodatno, a ne, cementira pozicijo. Tragedija pa je, da temu sekundira Nova Slovenija, ki v mestih skoraj ne dobi nič, ne, in si sama sebi reže politično glavo. Ne. Ena od prevar, ki je tudi postala očitna, potem, ko smo prebrali to knjigo, je tudi ukinjanje volišč v podeželskih volilnih okrajih. Ne. To se je delalo postopoma na osnovi, bom rekel, različnih argumentov oziroma kvazi argumentov. En tak velik val ukinjanja volišč za državnozborske volitve je bil trik, da pač nekatera volišča niso dostopna za invalide.
pa so jih ukinili in s tem so naredili ta volišča nedostopna za vse. Splošno, in so nič rešili. In zdaj si predstavljate, da pač nekdo, ki je prej 16 let, imel volišče v vasi v gasilnem domu, zdaj naenkrat ugotovi, da tam ni volišča, da se mora peljati 15 km tam na Kozjanskem, rekel, v drugo krajevno skupnost. Zdaj, mogoče niti nijo prevoza takrat, starejši. Po drugi strani si pomislili, gledajte, vzeli so mi volišče in marsikdo iz užaljenosti potem ne gre volit. In zdaj, ko smo to v praksi pogledali te številke, smo ugotovili, da od leta 2011 v nekaterih volilnih okrajih, kjer je desna sredina vedno dobila zelo velik odstotek podpore, da se je ukinilo tudi več kot 20 volišč. Recimo okraj Šmarje pri Jelšah je tak. Mi smo tam izvolili poslanca tudi, ko smo imeli samo 4 v državnem zboru. Od leta 2011 so ukinili tam 26 volišč. 26 volišč. In naredili praktično volitve logistični problem za veliko število bolj revnih podeželskih ljudi, ki najbrž so ugotovili, da tam pač levico glih ne volijo. Medtem pa imate v Ljubljani volišče z vsakim vogalom. V Ljubljani se mirno sprehodi še en blok do kakega drugega volišča. Tako da teh trikov ali volilnih prevar je polno in zadeve ne potekajo v smislu prevar ali pa trikov zgolj Latinske Amerike. Slovenija je tudi en tak žalosten primer, ker se to uporablja že dolgo časa. Nekateri triki kljub opozarjanju, nekatere pa smo spregledali, ker se nam je zdelo nemogoče, da se to dogaja, pa se dogaja. Hvala. Se pravi... Mogoče zdaj še na svobodo tiska, ne? Pa Ameriko, Združene države Amerike so bile dolgo časa svetilnik demokracije, spoštovanje človekovih pravic, odprte družbe, tudi multikulturne družbe, talilni lonec različnih ras in nacionalnosti, ampak vse nekje v okviru ameriške ustave, ki zagotavlja v osnovnem razumevanju teksta dejansko nek velikanski civilizacijski skok. Ustanovni očetje Združenih držav so bili intelektualci, poznavalci rimskega prava, rimske civilizacije, starogrške civilizacije. Veliko so se skušali naučiti iz zgodovine in postaviti nek sistem. Ravnoteži, zavor, sistem, ki bi deloval v dobrih in v slabih časih. In stoletja je ta sistem deloval, dokler ga ni začel najedati kulturni marksizem, ki so ga uvozili že v času druge svetovne vojne. V času, ko je zgledal, da je tukaj neko globalno zavezništvo med komunistično Sovjetsko zvezo in Zahodom v tej protihitlerski koaliciji, pod to krinko, se je ta kulturni marksizem prešvercal predvsem na ameriške univerze. V bistvu so predstavniki Frankfurtske šole prišli v Ameriko, pred nacizmom. In začeli so dejansko spodjedati vrednotne temelje ameriške oziroma zahodne civilizacije. In seveda potem danes... Zelo nekateri, ki so to malo podpirali, so šokirani, ko študentje na Harvardu, pa na Columbia University, pa na univerzi Los Angeles podprejo Hamas. To ne izhaja iz islama, to izhaja iz tega, iz degeneracije, ki je povzročil kulturni marksizem v Združenih državah. In seveda je svobodni tisk, ker mediji pač ustvarjajo zavest, ena od ključnih tarč kulturnega marksizma. In v Združenih državah je kulturni marksizem, ki ima pač
Zdaj, tudi različna imena, prebojenstvo, karkoli. Ampak to so vse na nek način neki pojavi, ne? Ali podružnice te glavne veje. Vse to je zelo globoko zajedlo v samo strukturo in situacija tam je dost nevarna. No. Zdaj, ameriško ustavo še vedno garantira nekatere svoboščine, ki po moje preprečujejo popolno zmago kulturnega marksizma. Zaenkrat je to nekje na tehnici. Zelo veliko bo odvisno od dogajanj v naslednjem volilnem letu, naslednje leto v Združenih državah. Je pa tako, da kulturni marksizem v Združenih državah ni zgolj prodrl ali pa osvojil levega pola, demokratske stranke. Ne? Demokratska stranka je bila pred 30 leti stranka, katere program bi mirno podpisali. Mm. Tudi ni bilo velike razlike glede teh temeljnih postulatov med republikanci in demokrati. No, danes je demokratska stranka ne popolnoma, ampak v veliki meri prevzeta strani kulturnega marksizma, je pa ta zajedo tudi republikansko stranko. Glede na to, da se pač poslužuje različnih trikov in zna se zgoditi, da bom recimo čez 8 ali pa 12 let v Združenih državah, ki je tradicionalno skoraj od samega začetka pač dvostrankarski politični sistem, srečal novo politično silo, ki bo nekako zrasla na tem pogorišču, ki ga bo povzročil kulturni marksizem. In posledica tega bo, da nobeno od teh etabliranih obeh strank ne bo sposobna več nagovoriti večine volilnega telesa v Združenih državah. Hvala. Se pravi, da je demokracija, svoboda medijev, sodstvo in podobne stvari, da so vse skozi na preizkušnji. Sedaj pa sledi kratek premor z oglasi. Ponovno pozdravljeni v oddaji Beremo. Če nadaljujemo tale naš pogovor, gospod Janša, vi ste napisali tudi predgovor knjige britanskega pisatelja Thomasa Cromwella Zakaj mora Ukrajina zmagati, a ne? Pri čemer ste v vodu pisali tudi o vaših izkušnjah in zamujenih priložnostih glede Ukrajine, tudi glede NATO in podobno. Ja, drži. Če bi aprila leta 2008 Ukrajina in Gruzija dobili zeleno luč za vstop ne v NATO, ampak v čakalnico za NATO, te vojne danes v Ukrajini ne bilo. Bilo bi živih na 100.000 ljudi. Izognili bi se strašnemu trpljenju. Če bi se še malo bolj potrudili takrat, ne? ker Rusija je takrat zahtevala neke varnostne garancije in tako naprej. Putin je blefiral, ampak če bi vedeli, kaj vse zadaj, bi se dalo temu parirati, bi mogoče tudi Rusija bila danes drugačna kot je. Ne? Torej, bolj demokratična, vsekakor pa ne grožnja Evropi in širši regiji zaradi tega, kar počne v Ukrajini in tudi zaradi tega, kar grozi glede jedrskega orožja. A ne, v bistvu, avtor se v knjigi ukvarja tudi z lažnimi argumenti za odrekanje podpore Ukrajini. A ne? Med drugim pravi, ne pustiti se zavesti ruski propagandi, hkrati pa recimo se ukvarja tudi z vprašanjem, zakaj recimo nekateri ameriški konzervativci v bistvu ne podpirajo Ukrajine. Ja, nekateri republikanci v Združenih državah ne podpirajo Ukrajine zato, ker jo podpirajo demokrati. Ker jo Biden podpirajo, oni ne podpirajo. Vse, kar podpira ena stran, drugi ne podpirajo. Poleg tega pač glede na situacijo, ki imajo na meji z Mehiko, ne, pač ljudje vidijo, ne, da gredo milijarde v Ukrajino, ne, tam pa jim dirajo vsak dan tisoči ilegalnih migrantov, ki povzročajo velikansko varnostno pa tudi socialno tveganje.
še posebej v teh mejnih državah. In je pač vojna v Ukrajini v veliki meri tudi notranja politična tema v Združenih državah. Je pa treba vedeti tudi, da v Ameriki je že tradicionalno no, nek sloj ljudi, in to ni en odstotek, to je nekaj 10%, ki je prepričan, da se morajo Američani ukvarjati sami sabo, svojim razvojem, pustiti ostali svet, ne se pobije med sabo, če hoče. Amerika ne sme igrati svetovnega policaja, niti nekoga, ki aktivno vpliva na notranjo politično dinamiko v drugih državah. To so tako imenovani izolacionisti. In glede na to, da so Združene države Amerike bogata država, najmočan notranji trg, praktično so samo zadostne, ne rabijo nikogar, ta pristop, ki ni ravno najbolj nekaj, s čem se jaz globoko strinjam, no? Ker jaz mislim, da če je tebi v redu, ne, če smeš biti neobčutljiv za trpljenje drugega, pa ne gre to za tvoj sosed ali pa nekdo v sosednji državi, da če lahko pomagaš, ne, mu pač pomagaj. No. No, ampak ta sloj je dost močan. No. In ko vse to sešteješ ne, v Združenih državah, trenutno v bistvu poteka razprava ali pa merjenje moči in pozicioniranje, od katerega bo v veliki meri odvisno to, kar se bo v prihodnjih mesecih dogajalo v Ukrajini. Mhm. Ampak v bistvu se še vedno zastavlja vprašanje, recimo, zakaj mora Ukrajina zmagati, a ne ob tem, da vemo, da ta vojna v Ukrajini, ta ruska agresija traja že več kot 600 dni, a ne, s tem, da se pač fronta zdaj v zadnjem času bolj malo premika, žrtov je pa ogromno. Ne? Ja, zdaj je veliko razlogov, ampak dva sta bistvena. Zdaj, z našega vidika, ne, pač med nami in Ukrajino je samo Madžarska. Ne. Smo precej blizu te vojne. Je v našem sebičnem interesu nacionalne varnosti, varnosti vsakega posameznika, da Rusija ne zasede Ukrajine. Ker je vprašanje, kaj se bo potem dogajalo, če zasede Ukrajino. Ukrajina je v veliki meri pač je največja evropska država, drugič ima rudna bogatstva, vključno z nekaterimi naravnimi bogatstvi, ki so redka. In okupacija ali pa pač napad na Ukrajino strani Rusije ni zgolj nekaj, kar bi se zgodilo zato, ker Putin hoče Sovjetsko zvezo nazaj ustvariti, pa imperij, pa ker je bil KGB in tako naprej. Ampak je to tudi boj za vere. Ukrajina lahko proizvede hrane za več kot 600 milijonov ljudi. Ne. To nisem žitnica Evrope, žitnica sveta. Ima ene največjih zalog uranove rude, železove rude, premoga, redkih kovin, ogromne druge naravne vire, velik prostor. Ne. Tako da Ukrajina je strateško pomembna. Z moralnega vidika mora Ukrajina zmagati zaradi tega, ker nas je zgodovina naučila, da se nekaznovano zlo vedno vrne. Nacizem ali pa nacionalsocializem se v Evropi ne, po drugi svetovni vojni, po tem porazu, nikoli več ni postavil na noge, zato ker je bil poražen in kaznovan. Komunizem v Sovjetski zvezi je bil poražen v hladni vojni, nikoli pa ni bil kaznovan. Moral bi biti kaznovan in to je vsaj simbolično in to je največja napaka, ki jo Zahod naredil v odnosu do Sovjetske zveze. Potem, ko je Sovjetska zveza razpadla, so bili napori, da se pomaga vzpostaviti neka bazična demokracija v Rusiji in tako naprej. Vendar so bili ti napori v ozadju. Ne. V spredju je bil boj za plen. Ne, multinacionalke so se zagnale v Rusijo ne, na vire in večji kaos je bil tam, cenejši so bili ti viri.
Nihče se ni ukvarjal z vprašanjem stabilnosti, vprašanjem demokratizacije, vprašanjem tranzicije iz komunističnega sistema v demokracijo. Predstavljajte si, da je nacistična Nemčija sicer poražena, kapitulira, ampak tam nekje leta 1944 ni zasedena, strukture ostanejo tam, Hitler preživi, nacistična stranka preživi, Gestapo preživi za svojimi strukturami, malo se potuhnejo, potem so pa svobodne volitve, to enkrat ostane in so ponovno na oblasti. Ne, to je pač zrcalna slika tega, kar se je zgodilo v Sovjetski zvezi. Pa tudi na žalost nekaterih drugih bivših komunističnih državah, kjer ni bilo realne tranzicije in nobene ilustracije. No, v zadnjih dveh, treh tednih je pa je to vojno v Ukrajino povsem zasenčil ta brutalen Hamasovtrični napad na Izrael. Nedvomno pa ima ta napad tudi širše geopolitično ozadje. Ja, zagotovo nemogoče je ne videti posledice tega terorističnega napada na Izrael in izraelskega povračila. Brez, da bi videli, kdo je tukaj dobičkar. Ne? Zdaj, prvi velik dobičkar je Vladimir Putin in Rusija. Svet se naenkrat več ne ukvarja z Ukrajino kot primarno krizo, ampak ameriške letalonosilke plujejo v Sredozemlje in na Bližnji vzhod. Tako da so zelo verjetne ugibanje v obveščevalnih krogih, da so inštruktori, ki so pripravili ekipe za zasedbo Krima, ne? Putin je Krim zasedel, ne da bi kdo vedel, ne? Da so ti inštruktori usposobili tudi te stotine tisoče teroristov, ki so prišli v Izrael, ker je mal nenavadno, no? Da se za to ni vedelo, ker je bila to velika operacija. Še bolj neposreden dobičkar te krvave morije, ne, je Iran. Izrael je bil tik pred vzpostavitvijo diplomatskih odnosov z Saudsko Arabijo. Saudska Arabija je vodilna država sunitskega islama. Suniti in šiiti, ne, so v tradicionalnem sporu. Ne. Jih pa druži par stvari. Ena od teh je sovraštvo do Izraela. In če bi ta bogatejša veja islama, ne, normalizirala odnose z Izraelom, potem ta točka odpade. In jaz mislim, da je Iran tukaj vložil vse svoje napore v to, da je neposredno operativno, tudi če so bili inštruktori ruski, je bila operativa iranska. Te teroriste so verjetno izurli nekje v nekem področnem delu Irana, v nekem oporišču revolucionarne garde. Brez telefonov, brez tehnike, jih nekaj dni pred akcijo preko teh tunelov iz Egipta spravili nazaj v Gazo. Zelo možno so neke ekip pripeljale tudi iranske podmornice, ne, ker se je napad zgodil tudi iz morja. In seveda, zdaj si obsoje Izrael, ni arabske države, ki bi si zdaj upala normalizirati odnose z Izraelom in Iranci enostavno slavijo. Ne. Nedvomno pa je nekako zadnje dogajanje. Pa mogoče še to, ne? Glede na to, da se tako pozornost kot premiki operativnih delov, da ameriške mornarice in letalstva predvsem, ne, premikajo proti novi krizni točki, se slabi ameriška pozicija v Pacifiku, v Južno-Kitajskem morju in ne bilo tako veliko presenečenje, če to situacijo izkoristi tudi Kitajska v zvezi s Tajvanom ali kakim drugim ciljem, ki ga imajo v svojem dolgoročnem načrtu širjenja kitajskega vpliva v Aziji.
Nedvomno pa je to zadnje dogajanje povezano z Bližnjim vzhodom, s terorističnim napadom na Izrael, pa tudi odzivom Izraela na ta zločinski, na to zločinsko dejanje nekako pokazalo, da imajo teroristi v Evropi veliko zaveznikov, predvsem v zahodnji Evropi, v številnih zahodnih mestih smo bili v bistvu priča pač divjanjem množic, ki so pač podpirali to teroristično dejanje. Nekako očitno je, da imamo v Evropi zaradi nekako nespametne migrantske politike pač peto kolono. Je to zelo veliko močno in nevarno. In veliko vprašanje je, kako se bo zahodni del Evrope na nek način te nevarnosti znebil. Ne. S tem, kar se zdaj dogaja, ni videti, da bi šli proti luči na koncu tunela. Zelo zanimivo je, ne, kje so bile te pro-Hamas demonstracije praktično samo na zahodu Evrope, pa v Sloveniji, a ne? Na žalost, tudi rekel, ta izpad dr. Slavoja Žižka v Frankfurtu je nekako, ne glede na to, kako se zdaj to skuša zakriti, naredil v Sloveniji strateško škodo, ne, za dolgo časa. Vsi svetovni mediji tako ali drugače danes, oziroma v teh dneh, pišejo o tem. To je nekaj, kar se bo zapomnilo, ne. Slabo usluga si delamo. Ni pa bilo nobenih teh pro-Hamasovih demonstracij v Varšavi, Budimpešti, Bratislavi, Pragi, v Zagrebu. Ja. Tako da, Zahod ima, kar se tiče te teroristične nevarnosti, pred sabo, ne, rekel, strašansko odgovornost. In vsaj v večini držav, ne, Zahodne Evrope. Aktualna politična elita, ne, ki je na oblasti, nima odgovorov na to vprašanje. Žal. Nekako se počasi približuje konc najnega pogovora. Zato bi vas vprašal to, kar me je vprašal nek starejši gospod na protestu v sredo za dostojne pokojnine na Trgu Republike. A ne? Vprašal me je, dokdaj bomo še morali gledati neumnosti sedanje vladajoče leve koalicije, njene škodljive poteze, njena nespametna ravnanja. Nekako vaša zaključna misel, ker v bistvu se vsak dan, tudi pač mi vsi, pa tako spremljamo medijsko te stvari, sprašujemo, dokdaj bojo pač se še te v bistvu neumnosti dogajale, ki pa so v škodo vseh nas državljanov, Slovencev, slovenskih državljanov. Zdaj, datumom vam jaz ne znam povedati. Ne. Vsebinsko pa mislim, da je odgovor jasen. Ne. Dokler bo večina ali pa vsaj zelo veliko ljudi trpela situacijo, ker ni denarja za pokojnino, ker se ne bo usklajevalo socialnih transferov, ne, vsaj s tem grozijo, kjer ne bo več plačila vrtca za drugega otroka, kjer so težave pri zagotavljanju sredstev tistim, ki so bili prizadeti v poplavah, ni pa nobenih problemov, ko je treba dati nekaj milijonov za ne vem, resničnostne šove v Ministrstvu za obrambo, ali 100 tisoč evrov za proučevanje spolov, ali za drage karte, ko gredo uradniki na izlet v New York, in še za tisoče drugih stvari, predvsem pa desetine milijonov za vzdrževanje paravojske, tako imenovanih nevladnih organizacij na Metelkovi. Zato je vse denar, to so vse prioritete. In dokler večina ljudi ne bo videla, da je problem v tem, ne, da tukaj ne gre samo za ideologijo, ampak gre za to, da ko dobimo levičarsko vlado v Sloveniji, je to najprej rekel, velik juriš na korito in zadeve se začnejo rušiti, ko se začnejo dogajati spopadi pri koritu, ker so apetiti tako veliki. Kolateralna škoda smo vsi. Dolgoplačevalci, to sicer ta spopad pri koritu vsako tako koalicijo razdere, tudi ta tako ali drugače razpada, čeprav to skušajo skrivati. Traja pa vedno toliko časa, da moraš pol naslednji mandat
večino naporov vložiti v to, da stvari popravljaš. Ne? In so koraki naprej prepočasni. Ne? Zdaj, če me vprašate, ali je veliko ljudi že spoznalo po teh primerjavah, kje smo, ne vem, koliko ljudi je to že spoznalo, srečujem pa ljudi, ki pač niso nikoli glasovali za nas, ki so to spregledali. Ne? V vsakem primeru pa je zdaj zelo težko najti koga, ki bi rekel, da je glasoval recimo za svobodo. Ne? Lani so vsi glasovali za svobodo, kao zdaj pa baje niso. Ne? Mm. Skratka, smo v neki fazi prespraševanja in to je običajno zadnja faza pred spremembami. Zdaj, koliko časa pa bo trajala, pa težko reči. Mora pa trajati toliko časa, da so ljudje sposobni realno primerjati in drugače presojati. Hvala. Našemu današnjemu gostu, gospodu Janezu Janši, se prav lepo zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!